kilo mletega mesa lahko nahranimo 4 normalne osebe ali pa enega mišca. Samo kilo, pa kaj je to? Predjed, pozdrav iz kuhne. Jaz razumem, da je treba šparati, saj zakaj glih na men? Au! Žar legende nakupujejo v Lidlu od ponedeljka. 20% popusta na izbrano meso za žar. Ne zamudite čevapčičev za le 2,19 €. Lidl, preprosto več za vas.